V šolske klopi srednjih šol se z 18. majem vračajo dijaki višjih letnikov in tisti, ki imajo pri upravljanju aktivnosti pouka nadaljavo učne težave. Navodila dobivamo, se spreminjajo, tako da včasih tudi ni tisto, kar je danes, ne velja za jutri ali zjutraj za zvečer. V vsakem primeru je nekako zdaj prišlo navodilo, da 18. maja bi šole odprle vrata, predvsem za dijake zaključnih letnikov, se pravi tako četrte letnike tehničnih, srednjega izobraževanja tehničnega in pa poklicnih, se pravi tretjih letnikov. Ter za dijake, ki po presoji vodstva in učiteljev imajo učne težave, so slabo tehnološko opremljeni doma in da tile dijaki bi pač imeli možnost predvsem na vživo, torej da se pouk vrne nazaj v klopi. Kako upoštevati vsa navodila tako, da bo izvajanje pouka in pripravno maturo res varno, hkrati pa logistično izvedljivo, se sprašujejo mnogi ravnatelji srednjih šol. Ti pogoji so še v stvari dogovora, bom rekla, ker so predvsej neživljenjski za šolo. Namreč seveda ta razdalja 1,5 do 2 metra, higiena rok, razkuževanje gordol, to že tako vsi bolj ko ne poznamo, ker velja povsod enako. Vendar so pa še določeni drugi pogoji, ki morda večje šole lažje to izpeljemo, manjše šole slabše. Recimo jaz konkretno imam 187 dijakov zaključnih letnikov, vse bi, če hipotetično gledamo, da vsi izvajajo to v enem ali dveh dnevih, moram en razred razdeliti na 3 skupine, ta učitelj mora krat 3 potem delati, plus še zraven redni pouk na delo nadaljavo, hkrati pa, če vse moram spuščati 10 do 15 minutnih razmakih, porabim 1,5 ure samo, da spravim dijake v prostore, ki so jim pač namenjeni. Seveda še poleg vseh označb, koridorjev, do stranič, ne stranič, oseb, ki varujejo na vhodu, ki varujejo pri sanitarijah, razredih. Skratka, jaz se bojim, da težave niso, kot bom rekla, izvedba vsebine in tako vse skupaj, ampak ta logistični problem. Ne nazadnje pouka ne bodo mogli izvajati učitelji, ki so sami v rizičnih skupinah. Veliko vprašanje pa je tudi v redni uporabi obraznih mask. Mnogo ravnateljev meni, da mask ne bi imeli. Pobuda je ne samo naše šole in mene, ampak tudi vseh ostalih ravnateljev, da se maske enostavno ne bi uporabljale, kajti učitelj, ki more govoriti pod masko 4 ure, si ne znamo predstavljati, kako bo to izgledalo. Prav tako dijaki imajo različne bolezni, so nagnjeni k, ne vem, astmam in tako naprej. Ni nujno, lahko seveda se odločijo, da ne pridejo sem in po nekim zdraviškim spričevalu bodo to dobili, vendar si pa želijo dejansko neke priprave. Tako da je kar en kup nekih teh robnih pogojev, z katerih se te priprave, predvsem priprave, matura niti ne toliko, zdi zelo otežena in da bi pa še spuščali vse ostale dijake z učnimi težavami noter, je logistični zalogaj. Mi si želimo dijake v šolah, tudi učitelji se želijo priti nazaj v razrede, da ne bo pomote, vendar ne pod pogoji, ki nam jih zdaj določajo, neživljenjskimi. Rešen pa ni niti prevoz dijakov. Vse skupaj pa lahko mi debatiramo, če ne vemo sploh, kako bodo dijaki sem prišli, če bodo javni prevozi, ki imajo tudi takšne neživljenjske pogoje, kaj vozili 12 dijakov na avtobus ali ne vem, problem prevoza je tako že bil prej. Ne? Zdaj pa, ko pa je ta omejitev, pa še toliko bolj. In tako je žal zaenkrat več vprašanj, kot pa odgovorov na nje.